vidimo, da v bistvu blok 6 po nekem zelo neverjetnem scenariju, ker bo faktor obremenitev sigurno večji, bi bilo minimalno število žrtev 33 ljudi na letni ravni. To pomeni v 40 letih obratovanja te 6320 ljudi bi izgubilo svoje življenje zaradi onesnaženja zraka. Če gledamo v bistvu scenarij, ki je najbolj verjeten za šesti blok, torej četrti scenarij, je ta številka celo za 5 smrtnih žrtev višja. Prav tako so nezanemarljivi primeri kroničnega bronhitisa in pa hospitalizacije. Vidimo pa, da nastaja precej velika ekonomska škoda na letni ravni. Po scenariju, torej po četrtem scenariju, bi blok 6 povzročil narodnemu gospodarstvu približno 190 milijonov evrov škode. Jaz moram reči, da imam zelo težave, ko se v Sloveniji govori o multiplikativnih učinkih prevelikih gradbenih projektov. Pa bom povedal zelo enostavno. Prva moja dilema je, da enostavno ni čas, da vlagamo v infrastrukturne projekte, ker so slabi časi, in v infrastrukturne projekte se vlaga v dobrih časih. Potem druga dilema, ki jo imam, je, da pač danes ne vlagamo v beton, ampak bi mogel vlagati v nekaj drugega. In tretja moja dilema je, da so infrastrukturni učinki, velikrat boste slišali podporniki tega projekta, v bistvu zagovarjajo infrastrukturne multiplikativne učinke v gradbeništvu, ki ne bi jih imeli na BDP. Ampak če pogledate, ne, oprema je večinoma uvožena, delavci so večinoma iz tujine, material prihaja iz tujine, kar pomeni, da so te multiplikativni učinki v Sloveniji mehni, ker praktično denar odteka v tujino. Z termoelektrarno na lignit se trdno uvrščamo v neko sfer globalnega razvoja, v katero se ne bi smeli uvrščati. Pazite, pač obstaja več različnih načinov pridobivanja energije. Nekateri so toplogredno bolj intenzivni, nekateri so manj intenzivni. Vemo, da fosilna goriva so tiste, ki so preko najbolj intenzivna. Ampak izmed fosilnih goriv, se pravi nafte, plina, premoga, je premog tisti, ki je pač, bi rekel, najmanj intenziven. Se pravi, največ CO2 na enoto energije pač proizvedete z termoelektrarnami na premog. In od kurjenja premoga je lignit tisti, ki je spet največ CO2 proizvedena na enoto energije. Se pravi, v celotni tej sliki, ko vas, bi rekel, informiran svet pravzaprav ve, da so toplogredni plini pač naš največji globalni problem, gradimo mi industrijski objekt, ki je izmed vseh možnih industrijskih objektov, kar ta trenutek na svetu obstaja, izmed vseh tehnologij, ki ta trenutek obstajajo, toplogredno najmanj sprejemljiv. Glavno sporočilo te kampanje je, da je še je čas. Imamo projekte v tujini, ker so stvari bile tako daleč zgrajene, da je bilo potrebno samo še vključiti stikalo. Pa so ljudje rekli ne. In ko so rekli ne, so se tudi zavedali, da bomo seveda te stroške nastale zaradi te ustavitve nosili vsi. Tako pa bomo tudi obratovanje nosili vsi, medtem ko profiti se bodo postekali nekam drugam.